Se pravi, mi se moramo znati najti aktivnosti, kjer se popolnoma odklopimo. In športne aktivnosti so take, da pogosto res pozabimo na vse. No in to je ta... In to je čas. To je migi. Tako, točno zato. Ne? In skozi te aktivnosti poskušamo mlade, pa tudi odrasle potem, naučiti, da v tem najdejo nek užitek, ker takrat, ko uživaš, takrat pozabiš na ostale stvari. Ne? Je pa to včasih težko, zato ker se cel šolski sistem je namenjen temu, da so na koncu najbolj pridni tisti, ki ves čas sedijo. Mi smo, otrok nikoli ne more biti na miru, potem ga damo v šolo in od šole naprej ga ves čas učimo, da more biti priden, da more sedeti, da se more učiti, skratka, da se more čim manj premikati. Ne? Potem pa zrastemo, tega, pa pridemo do 30 leta, zdaj pa bo čim bolj aktiven, ker drugač se boš zredil, pa boš zredil treboh, pa boš grdo zgledal, pa boš bolan. Skratka, čist narobe stvari delamo. Ne? In vsake akcije nam seveda pomagajo, da te ljudi pripravimo do tega, da bojo spet postali aktivni.